moj nasvet ljudem, ki se spopadajo z vsemi temi stvarmi, s temi boleznimi, tako da nikoli se človek ne sme predati. Med mojim nekak zdravljenjem in ležanjem v bolnišnici sem imel v sobi dva gospoda, ki sta bila približno 70-80 let stara in ko vidiš, da se ona dva borita za svoje življenje pri teh letih, ker verjetno imata še nekatere druge bolezni, nekak je to prebudilo v meni nek občutek, da se moram boriti s tem, da bom to dal čez in nekak to gledanje te njihove borbe je dal meni dodatni zagon in motivacijo, da bom dal vse skozi, da bom to borbo dobil in na konc, hvala Bogu za enkrat, zgleda tako, da sem to tekmo zmagal. Sem še enkrat ponavljam, koliko v vseh dosedanjih zadevah, ki sem jih ne vem, povedal za medije, pozitivno razmišljanje, prepričanje to, da boš dal skozi, ne zapiranje vase, druženje s prijatelji, z družino, pozitiva, smeh, bo veliko pripomogel k borbi proti tej zahrbtni bolezni.